Pozdravljeni! No, danes vam pa povem par utrinkov iz duhovnih počitnic, ki smo jih imeli na Dugem otoku. In vam povem, da sem toliko navdušena. Prva sprememba, taka res velika. Od zdaj naprej bom delavnice delala samo za ženske. Zadnji dve delavnici sta bili kar zanimivi, kar iskreno povedala. Veste, kaj se dogaja? Imela sem pač moške, ko smo začeli delati meditacije za odpuščanje, se je zbudil neka jeza na ženski svet, na mamo, in dejansko bilo kar naporno. Jaz verjamem, da so te moški dobili tisto, kar so želeli, ampak jaz sem bila pa izmozgana. In sem rekla, da pač pustimo. In prvič sem imela zdaj skupino samo za ženske. In vam povem, da smo se toliko dobro imeli. Toliko dobro. Eno tako delavnico sem že imela za ženske na Jezerskem. In obakrat, ko sem imela samo za ženske, sem se toliko nasmejala. Ne, vse smo se nasmejali. Do solz, res enkratno. Šofer, ki nas je vozil po Dugem otoku, je rekel, če bo kjera lulala, ne lula bolj počas, da se bo sprosušila. Tako da res. Tukaj je bilo fajn. No, in ta slikca tukaj od zadaj, par utrinkov vam bom pokazala, pa pol nekaj takih stvari, kaj smo delali. Res je bilo fajn. In že koga pokliče, naslednjo skupino bom imela 22. do 29. septembra. Res se veselim, ja, in samo za ženske. Mi prav žal, moški, ko bom spoznala nekega moškega, ki je že predelal jezo na mamo, potem bom delala tudi za moške, ampak zaenkrat ostaja tako. Delavnice za ženske, prebujanje ženske moči, vračanje nazaj v žensko energijo, res je bilo super. In veste, ko se ženske začnemo zavedati, smo po večini v moški energiji in da smo pozabili, kaj sploh pomeni biti ženska. Ja, tukaj notar je čas, da začnemo ženske se povezovati med sabo in da nehamo klati ena po drugi. No, tale slikca tam od zadaj je iz enega zalivčka. Ta zalivček je meni tako pristan, golubinka. No, v glavnem, ta zalivček ima svoj čar, svojo dušo. S prejšnjo skupino v septembru nismo šli pogledati, s to skupino pa smo šli sem. Čakajte, iščem tole, da bom lažje prešaltala naprej, da vam pokažem. V glavnem, tukaj to so slikce, kaj je bilo tisto jutro, ko sem v soboto odšla od doma in sem rekla, da potegnem karte prehodu na vodovo, da vidim, kaj bo, kaj sporočilo stvarstva za to delavnico. Je zanimivo, kaj sem potegnila. Poglejte, črna boginja, čiščenje preteklosti. Črna boginja je karta številka 18 in zdaj, če gledamo, točno to smo delali. Dajte. Dovoljujem, da se ščistijo podzavestni programi, nezdrava prepričanja, vsi uničujoči celični spomini, ki me na zavedni in nezavedni ravni bremenijo ter mi ne dopuščajo, da bi srečno zaživela. Hvala za izkušnjo, ki je ne potrebujem več. Skozi mene teče svetloba, odpuščam sebi in odpuščam drugim. Vse, kar mi ne služi več, naj odide na miren in ljubeč način. Svobodna sem. Potem naslednja karta je boginja, 57. Aha, boginja. A ženske znamo sploh biti boginje? Ja, vem, da obstajajo razni programi, zlata boginja, pa še kaj. Ampak v vsakdanjem življenju, ko nimaš zlate oblekce, ko si samo ženska in nič drugega, ko imaš za prinesti drva, zrihtati stvari, prinesti stvari iz trgovino, odpeljati otroke v šolo, nazaj, to je vse moška energija. A pa v tistem tem vsakdanjem tempu znamo biti ženske, ali smo v moški energiji in smo v tisti borbi in tako naprej. Ja, in ženske se učimo biti boginje. V meni se vsak dan rojeva novo, staro umira in ustvarja prostor novemu. Zaupam procesu. V meni je večno življenje. Sprejemam vse, kar mi pripada, zdravje, lepoto in izobilje na vseh področjih. Hvaležna sem za svoje žensko telo. Dovoljujem, da se moja ženska energija izrazi, jaz sem boginja. Mi smo se zadnji dan tako smejali, sem rekla, vidite, ena bi imela manjše prsi, druga bi imela večje prsi, ena ima preveliko rit, ena ima premehno rit, ena ima celulit, druga ga nima,
vedno je nekaj narobe. Gre se pa za to, da sebe sprejmemo. Da sebe sprejmemo in da rečemo, v redu si taka, kot si. In na koncu, da si upamo poudariti tisto, kar je pa dobrega pri nas. Ne pa, da samo kritiziramo, ko bom imela 10 kg manj, se bom imela rada. Ko bom imela manjše prsi ali pa ko bom shujšala, ko bom. Ne, glejte, na zemlji smo, vsi smo nepopolni, to je dejstvo. In naučiti se sprejemati sebe taka, kot sem v redu. No, potem naslednja je prehod v novo dobo, karta 23. Zavedam se, da mi pripada sreča. Višje zavedanje prinaša v moje življenje obilje na vseh ravneh. Potrpežljiva sem, saj je za prehod potreben notranji mir. Naj se zgodi na ljubeč način s hitrostjo, ki je prošnja za mene, podpirajo me vsa bitja svetlobe. Čeprav ta trenutek še ne vidim, se na obzorju že kaže nov dan. Potem čakra 3. očesa, brezpogojna ljubezen. Ja, brezpogojna. Imam prevelike, premehne prsa, preveliko, premehno rit, to ni brezpogojna ljubezen. To je pogojena ljubezen in ko bom nekaj dosegla, se bom imela rada. In brezpogojna ljubezen tudi do sebe in do drugih, da nehamo druge kritizirati. Ker pogledajte ta kritika, kako smo naravnane, da pri ženskah iščemo njihove pomanjkljivosti. Ja, veš, ta se mi pa zdi. Joj, veš, in vsi ljudje, ki so okrog nas, nam kažejo ogledalo. In ko pri nikomu pazimo, ta je pa taka, ali pa ta je pa taka, le, kakšna je. Kaj imaš pa ti za predelati? Kaj pa tista tvoja stvar? Zakaj pa jaz sploh to opazim pri tem človeku? In tisto, kar opazimo pri drugih, je naša šola. No, in zdaj, če prebernem naprej. Stvarnik, daj mi moč, da spremenim, kar mi ni všeč. In daj mi moč, da sprejmem, česar ne morem spremeniti. Vidim resnico in resnica je ena. Potem pa zaključek poti 48. To je točno povzetek tega, kar smo delali. Točno to. Hvaležna sem za izkušnje, ki mi jih prinaša življenje. Sem na koncu določenega obdobja. Sproščena sem. Najhuje je sedaj za menoj. To je bilo obdobje učenja, hvala in izobilje. To je pa karta 26. Izobilje, vibracija, ki je, povsod vse je. Če pogledamo naravo, milijardo listkov, če pogledaš samo lase, lahko prešteješ lase na svoji glavi, ne moreš. In naravnana sem na vibracijo izobilja. Izobilje čutim povsod. Meni pripada izobilje vsega dobrega. Izobilje dobrih odnosov, izobilje ljubezni, izobilje na finančnem področju, izobilje zdravja. Ozdravljena sem. Odprta sem za nove ustvarjalne zamisli, ki bodo človeštvo koristile na številnih področjih. V izobilju sem poplačana za svoje delo in vse, kar potrebujem, z lahkoto prihaja v moje življenje. Dovoljujem, da se odpre ta kanal. Točno to smo delali na tej delavnici. Jaz vam povem, ja, to je povzetek vsega. Zdaj pa pokažem par stvari, mečkam bolj od blizu. No, to je zaključek. Ko smo zaključili, ja, tako, puščanje starega, tisto, kar ne rabiš, kar je zarasel, plevel, trne, pa še kaj, rušenje starega. In zanimivo, da sem se slikala 8x8, to je sicer slika v Zadru, no in tudi naslednja delavnica bomo šli pogledati si Zadar. V glavnem, zanimivo 8x8, to je neskončnost. In začeli smo dejansko z numerologijo, kaj pomenijo števila. Pustiš staro za sabo, narediš prostor novemu. In prav osmica je ključnega pomena, da razumemo, da osmica, ko jo zvrneš, nastane neskončnost. In bolj kot si v pozitivni energiji, to je več pozitivnega. Ampak ko si pa v negativni energiji, to je pa neskončnost slabega in je tako, kot bi se stavil skupaj dva tornada in samo rušil proti teme. Tudi jaz sem to delala, jaz sem rojena 8. in to je moja življenjska šola. No, zdaj pa še ena stvar. Danes je 6.6.2019. Zdaj, če seštejemo ta datum,
pride vse skupaj šestica. Kako to seštejemo? Glejte, seštejemo na ta način. 6 plus 6 plus 1 plus, se pravi 2 plus 1 plus 9 in nastane šestica. Šestico veste, da se povezuje, da je to hudičevo število. 666, da je čisto hudičevo število. In zdaj vam bom pokazala eno stvar, ki mene tako, wow, to dejansko je. Tukaj imam nekaj označen, vam želim pa še pokazati. In kar je zanimivo, šestica je narobe obrnjena devetka. To vsi vemo. Se pravi, 6 in 9 povezujejo, 9 je število Boga. 6 je narobe obrnjena, se pravi, je število hudiča, nasprotje. Ker smo na zemlji, mora biti nasprotje, zaradi tega, ker moramo občutiti temo, da se lahko obrnemo, smo na tehtnici. Ali se obrneš proti svetlobi, pa proti dobremu, ali te pa potegne dol in potoneš in si zmerom bolj temen. In vemo, da ogromno ljudi tone, ampak veste, včasih moraš priti na dno, da se odrineš in rečeš, tako ne želim več živeti. Tako da, to je ena stvar. No, druga stvar pa je, ko razumemo, da v osnovi je stvarstvo tukaj zato, da nas podpre. No in tukaj je slika, to je sončni vzhod. En dan, ko smo šli, sem vzela s sabo karte prehoda na novo dobo in sem potegnila karto in to je karta številka, mislim, da je, čakajte samo da pogledam, 22, v nebovzeti mojstri. No in če preberem pa to, oziroma 12, točno številka 3 pride in pogledajte, podpira me vse stvarstvo, jaz sem ljubezen. Dovoljujem, da sem kanal, preko katerega se na zemljo steka ljubezen. Kjer je obup, naj bo vera. Kjer je tema, naj bo svetloba. Kjer je žalost, naj bo veselje. Naj bo vsako bitje na svetu blagoslovljeno ter prežeto z veseljem, toplino, nežnostjo, naj bo polno zdravja in lepote. Stvarstvo me podpira pri potovanju v srce. No in potem ta zraven pa nadangel Uriel, čustveni strup zapušča moje telo. No in ko mi razumemo, čustveni strup, jeza, zamera, ne vidim točno karte, katera je, pa jo bom poskusila tle noter najdeti v knjigici. Dejstvo je, da čustveni strup, jeza, nas zastruplja, po drugi strani pa, ko mi damo odpuščanje obliž, čez vse skupaj nastane, to je pa Kristusova ljubezen. In ne vam povem moj recept, kako sem ljudem, ki sem jim zamerila, kako sem jim odmerila. Ponavljala sem si v nedogled, naj Kristusova ljubezen do tega človeka napolni moje srce. Naj Kristusova ljubezen napolni moje srce. No in vam zdaj točno preberem to sporočilo. Čustveni strup zapušča moje telo. Nadangel Uriel, prosim, ozdravi moje čustvene rane. Jeza, zamere, kritika, strah, ljubosumje, zagrenjenost, obup in sovraštvo naj se s tvojo pomočjo spremenijo v svetlobo. Tema nima več moči nad mano, prepuščam se tvojemu zdravljenju. In zdaj pa gremo nazaj na sporočilo števil. Angelska števila, recimo, ko vidite 333, je sporočilo, v nebovzeti mojstri vas ljubijo. To je Kristusovo število. Jezusa so ubili pri 33 letih, trojedini Bog in tako naprej. V glavnem, ko mi damo k tej šestici, temi, dodamo odpuščanje, ko damo Kristusovo ljubezen, povezovanje, kesanje. Kesanje nima veze s cerkvijo, ampak da vsakič, ko mi smo ranjeni, mi to ranimo nazaj. Mi glih tako prizadanemo ljudi okrog sebe. In da nekomu, ki smo ga prizadeli, da mu rečemo, oprosti mi, žal mi je. Veste, s tem se razbremeni ta vez. Razumevanje, sočutje, to je tista Kristusova ljubezen in ko damo čez te temne odnose, damo ljubezen, sočutje, odpuščanje, se sprosti vez. No in zato smo vsako jutro
na Dugem otoku delale jutranji ritual. Jutranji ritual, najprej smo šle na sončni vzhod. 15 do 5, se pravi 4:45 smo vstajale in smo šli zjutraj počakati sonce. Ne vsak dan, glejte, kdor hoče lahko gre, kdor ne gre, ne gre. In potem smo imele, to je bilo to, kar smo videli, z jutranjim soncem obsijane šentjanževke. Glejte, imam že pripravljen zvarek. Šentjanževke so odlične za celjenje kože, za porjavitev. In sama šentjanževka, jaz sem jo eno jutro imela med prsti in veste, kaj se je zgodilo? Sem imela vijolične prste. Neverjetno, koliko barvila imajo vse šentjanževke. Zdaj ta kozarec bom postavila za en mesec na okensko polico in imam odlično sredstvo za porjavitev. Vem, da ste že slišali, da šentjanževo olje povzroča raka in ne vem kaj še vse. Glejte, saj mora vse povzročati raka, ker dejstvo je, da nas morajo prepričati, da vse tisto, kar je dobro, povzroča raka, da ja ne bi kaj dobrega uporabljali. Tako da šentjanževo olje lahko tudi pijemo, zaradi tega, ker šentjanževka vpliva tudi na pomirjanje ne samo kože, ampak tudi živcev in deluje na to, da se pomirijo živci. Tukaj nogice, ki so nastale, ko smo gledali sončni zahod, no tukaj pa na drugem koncu otoka smo gledali sončen zahod in glejte, to je toliko čarobno, ko si vzameš čas in ko se usedeš in spremljaš energijo dneva, ko se rodi in ko se poslavlja. Ampak da si vzameš čas takrat, da nisi v brzini, da ni to nekje spotoma. In zato so te take duhovne počitnice krasne, ker si vzamemo čas. Čas, da se parkiramo, čas, da se ustavimo tam, kjer ni nič. In tako kot to delavnico, ki sem jo delala okrog 1. maja na Silbi, in gospod Havlina Peter je takrat napisal, oziroma je napisal v enem članku, glede Silbe je napisal: Silba, dokler bo slaba, bo dobra. Ravno takoj pa z Dugim otokom. Dokler bo slab, bo dober, ker ni nič, praktično nič. To je v vasi Luka, kaj je tam? Cerkev, pokopališče, ena borna trgovina, pa je hotel. Nič. In to je to. In biti sredi ničesar in občutiti bogastvo, to je to. Mi imamo nakopičeno vsega in je čas, da se ustavimo. In ta čolniček, jaz sem bila zdaj že ta 4. na Dugem otoku, vedno je tle parkiran. Lepo je, v glavnem se parkiraš in samo si, nič drugega. No in to je pa zdaj pogled iz mojega okna, tale slikca iz okna, ja, spet nič. To je pogled večerna zarja in no to je pa zdaj ta skupina. Jutranji ritual, meditacija za odpuščanje, vsako jutro meditacija za dekodiranje podzavestnih programov, vsaka potegne karto. In veste, kako je zanimiv? Vsak dan, ko smo na otoku, te karte nesejo s sabo, sporočila. In potegneš sporočilo: očiščujem se vseh nezdravih misli, razvad in odnosov. Recimo, da je to ta prvi dan. Naslednji dan spet dobiš sporočilo. Kaj je tvoje sporočilo? Jaz sem sonce, ki sveti ljudem, jaz sem žarek sprememb. In naslednji dan dobiš spet sporočilo in to nese s sabo. Delam dobro in dobro se mi v izobilju vrača. Glejte, in dejansko tako dobiš točno sporočila, ki jih rabiš, in to so tvoja sporočila za tebe. Vsak večer imamo ples, dalmatinska klapa, ples, glejte, jaz vsakič, ko sem na Dugem otoku, se naplešem, to je taka energija, no to je ta spremljanje sončnega zahoda. Tukaj smo šli do ene cerkvice, vsako leto gremo do te cerkvice, to lepa energija je. To je lanskoletna skupina. To so to ključne zadeve, ker si tam, ker je energija. To je to, tukaj smo pri zmajevem očesu, fajn je bilo. Tukaj se nekaj, in 3, 4, zdaj skočimo vod, nobena ni ubogala. No, tudi prav. To je lansko leto plavanje na Sakarunu, mislim, da smo 3-krat šli na Sakarun. To je bilo res, zdaj
ta najbolj pogumni seveda so se že kopali, tudi jaz sem se enkrat kopala in seveda septembra, ko bomo šli, se bomo kopali in je fino, ko imamo nek proces čiščenja, da se čim večkrat gremo kopati v slano vodo, ker vemo, da slana voda čisti auro. No in se vrnem v to, da smo kot otroci, tako sem jaz zidala tortice. V glavnem to je, da so kar ono, fino je biti spet otrok, v otroški energiji. No in tukaj tale zaliv je golubinka, tukaj spet isto, nič ni, prav nič, samo narava in zato so te zadeve toliko dobre, ker ko se vrneš nazaj na nič in biti samo s sabo in s svojimi mislimi in mogoče z vprašanji in tudi moč skupine, ki ti pomaga pri tem, da grejo stvari naprej. In zato je toliko pomembno, da si vsake toliko časa človek vzame čas. Pa še eno stvar, kar smo zdaj delali, ker je bila absolutno ženska skupina, povezovanje z žensko energijo. To je pa zdaj ena taka stvar, ko se povežemo z žensko energijo. Veste, ker smo pozabile. Pozabile smo biti nabiralke, recimo. No in nabirale smo, kje naj začnem? Nabirale smo, no tukaj so mi nabrale, tavžent rožo. Kdo sploh pozna danes tavžent rožo? Tavžent roža nima nekega vonja posebnega, ampak poslušajte, zakaj je tavžent roža tako zelo dobra. Tavžent roža je za 1000 bolezni in sicer. Tukaj je, zdaj berem iz knjige, Ko ima življenje žur na strani 149. V glavnem, tavžent roža, če vas boli križ, maži se z oljem, ki ga napraviš na ta način. Skuhaj tavžent rože na vinu in laškem olju, se pravi na olivenem olju in na vinu. Ter v njem namoči obkladek, ki ga preveži na križ. Se pravi, skuhaš tavžent rožo, malo olja, malo vina rdečega in potem narediš iz tega obkladek. Sok iz tavžent rože z medom scedi vsako rano, se pravi, namažeš na rano. Če imaš težave z žolčem, da vas tišči na desni strani pod rebri, v tem primeru tudi recimo, kdor ima težave z žolčem, lahko ima žolčne kamne, lahko ima zamaščen žolč, slabše delovanje žolča. V tem primeru skuhaš tavžent rožo na vinu, malo daš sladkorja in to spiješ. In ta zmes, zvarek, spravi ves žolč iz človeka. No, potem pa pater Ašič pa pravde, čaj iz tavžent rože se ne kuha, pač pa se namaka 8 ur v hladni vodi in 1 čajno žličko zeli namakamo vodi, za 3 skodelice damo vode in potem namakamo 1 čajno žličko te zeli, premešamo, nato pa le pogrejemo in pijemo toplo pred obrokom, nikoli po njem, v glavnem in se uporablja za težave z želodcem. No, tako da to je zdaj tavžent roža. No, potem šentjanževka. To je to, kar smo nabrali. Če se vrnem po telih slajdih, da si boste ogledali nazaj, kaj je šentjanževka. Šentjanževka je tole zelišče. In v glavnem se pripravi takole. Znano je, da se svetega Janeza ali rdeče olje pripravi takole. Zmečkaj nekaj pesti cvetja, deni ga v olje in postavi steklenico za 10 dni na sonce, dokler ne pordi olje. Potem dodaj zopet par pesti zmečkanega cvetja, postavi posodo nazaj na sonce in ponovi 3 do 4 krat, dokler ne postane olje živo rdeče. In se uporablja za vse rane, za opekline, za porjavitev. V glavnem jaz to uporabljam za porjavitev in odkar ne uporabljam več krem za sončenje, nimam več lis na licih. Tako da, glejte, čeprav pravijo nekateri tega ne smeš uporabljati, meni deluje dobro, ker od takrat naprej, prej sem vsako leto imela tukaj te madeže, pigmentne madeže, zdaj jih nimam več. Ja, glejte, narava je tista, ki zdravi. Zdaj pa še eno zadevo, kar smo nabirali, ki imam, glejte, brinove jagode. Brinove jagode, seveda jih na otokih lahko dobite, kakor hočete, glejte. Brinove jagode so užitne in spet
recept, se vem, da vsakič to ponavljam, ampak mogoče še niste slišali. V glavnem, za tiste, ki imate težave z želodcem, naredite na ta način. Prvi dan pojeste 4 brinove jagode, to je takole, lejte, 4 brinove jagode, naslednji dan 5, potem 6, v glavnem vsak dan po eno več do 12. dne in potem vsak dan eno manj. In ravno kar pred dnevi mi je ena gospa napisala sporočilo, da na ta način ona lahko je, če imaš na prazen želodec, da jo ne peče v želodcu, da se je pozdravlja želodec in da ne more verjeti. In kakor jo začne boleti karkoli v predelu želodca, ona požveči kakšno brinovo jagodo in se stanje umiri. So zastonj, samo greste na kakšen otok, na Dugem otoku, jeseni 100% naberem brinove jagode, sabo moram nestati bele rokavice za ovrt, ker trne pa res pika. Tako da, pa se vemo, se povsod raste brinje, dajte si nabrati to za sebe, zato ker je to domače zdravilo. No, tako da, kaj vam imam še kaj takega zapovedati? Lejte, če koga izmed vas pokliče, da greste na take počitnice, dobrodošli, malo se fajn nasmejimo se. Lansko leto na Dugem otoku je bila krasna skupina, res smo se lepo imeli. Ta skupina na Dugem otoku je bila res, to je to čista energija, da tudi če prideš raztreščen, greš domov nov. To je dejstvo. In to, kar so pa še delavnice, res naredimo neke premike naprej, nogice, da narediš korak naprej, da se začnejo drugače. In zdaj včeraj sem 2 gospe s sabo pripeljala, sta moža prišla po dami in veste, ko greš ti kot ženska sama, vem, da mnogi rečejo, ja, pa nisem še nikamor šla sama. Glejte, pod prvo greš med ženske, pod drugo se naužiješ nove energije in pod tretje dobiš znanje, seveda obdelamo tudi glikemični indeks, obdelamo kako kombinirati hrano, obdelamo kup stvari, nikdar niso delavnice enake, ker se prilagajam skupini, tako kot začutim, znanje je ogromno v prvi pa v drugi knjigi, tako da če gledamo, da vse to predelamo, najbolj ključne zadeve, 400 strani iz ene in 400 strani iz druge knjige, in seveda marsikdo ima osebna vprašanja, ne ve, kje se mu je zataknila energija in včasih, ko razume, da je mogoče to samo potovanje duše, da se je mogoče neka energija zataknila zaradi tega, ker ima mogoče nekaj za predelati iz preteklosti, mogoče nekaj vleče po liniji družine naprej. In ko razumeš te stvari, včasih lažje spustiš. In zakaj sem rekla za može? Lejte, ko žena gre za par dni med ženske, se naužije ženske energije in pride seveda nazaj bolj ženstvena. Kdo bo imel prvi korist od tega? No, kdo? Moški. To je dejstvo. In ko pride žena res tako dobre volje, se počuti dobro, ima energijo, zaradi tega priporočam. Dajte nekaj časa, energije, lejte, jaz se pravičujem, tole moram takole izklop. Energije, časa, seveda tudi nekaj denarja je investirati v sebe, ker boste videli, ko boste imeli nove energije in predvsem septembra gremo loviti zadnje sončne žarke. Ko pridemo nazaj 29. septembra, pri nas bo že jesen. To pomeni, da je konec poletja in da se naužiješ te nove energije, še sonca, D-vitamina, lažji pa čez življenje greš, z več energije, z več pozitivne energije in korist imajo od tega vsi. Tako da, lejte, včasih si res prav vzeti nekaj časa za sebe in potem je svet lepši in je lažji živeti. Tako da, lejte, to so utrinki, če vas pokliče, dajte nekaj za sebe narediti in boste videli, kako se boste dobro počutili. Tako da uživajte in še ta zadnja tale slikca, naj se vrnem, Dugi otok ima dušo, ima svoj čar, ima svojo energijo in ja, lepo je. Predvsem lepo, kar ni nič. In to je najbolj pomemben. Ker tam, kjer je vsega preveč, prideš utrujen domov, tam, kjer ni nič, prideš domov spočiti. Tako da, povabljeni, pridite zraven, boste videli, lepo je.